E-športna evforija velikih klasičnih iger tipa Counter-Strike, Dota in StarCraft pogosto pozablja, da je del nje tudi mehurček, ki se bolj asociira sicer s fizično izdajo teh športov, a vseeno predstavlja izjemno pomembno igričarsko skupnost, to je svet simulacij dirkanja. Če ste navdušenec nad podivjano vožnjo čez drn in strn v dirtu ali v rallyju, ali vam je všeč milimetrska optimizacija dirkalne linije v F1, ste vzdržljivostni frik, ki mu virtualni Le Mans ne predstavlja težav in svoje popodneve preživljate v R Factor 2, bodi si igrate Assetto Corsa, Project Cars 2, iRacing, Forza 7, Gran Turismo ali katero od drugih iger, ki nagovarjajo in navdušujejo entuzijaste nad motošporti, je ta test namenjen prav vam. Ključna skupna lastnost skoraj vseh teh je želja razvijalcev in igralcev, da se kakor je le mogoče približa pravemu dirkanju, ter da je simulacija kakor se le da realistična. Temu cilju se podredi tudi vse druge elemente igralne izkušnje. Zelo pogosto igralci nizajo monitorje tako, da jim pokrijejo celotno vidno polje, kakopak ne igrajo na tipkovnici in miški ali še huje na kontrolerju. Marveč sedijo v dirkalnem stolu ter vozijo bolid tako, kot bi ga v resničnem svetu, to je z volanom in pedali. Tu in tam je na prestižnih tekmovanjih videti tudi posameznike, ki si za virtualno dirkanje nataknejo rokavice, čelado in še kaj. Ti napori za dvigovanje stopnje realizma pa po drugi strani hitro postanejo pregrešno dragi in z razlogom predstavlja racing enega dražjih za vstop in kredibilno tekmovalno udejstvovanje. Če drugega ne, je potrebno imeti vsaj sposoben računalnik oziroma še bolj kot to dirkaški volan. Tu je izbire ogromno. Najdejo se rešitve za le nekaj 10 evrov, po drugi strani je moč iti v drug ekstrem ter postaviti hidravlično ploščad, na kateri se dirka za simuliranje sil pri vožnji ovinkov ter zaviranju. No, danes pa vam predstavljamo Logitechovo evolucijo izjemno popularnega volana G920, ki je postal skoraj da default izbira za vse, ki so resni sim dirkači, a ki niso pripravljeni investirati več tisoč evrov v high-end sisteme tipa Fanatec. Pa se nakup nadgrajene verzije, torej Logitech G923, splača ali tako upraviči nekaj več kot evrskega stotaka višjo maloprodajno ceno. Montiranje in priklop volana sta sicer nekoliko staromodna, saj v svetu, v katerem je v zadnjih nekaj letih vsaka stvar postala brezžična, je za delovanje potrebno povezati kar nekaj kablovja, vendar nič kritičnega. Verjetno je razlog za to morebitna zakasnitev pri brezžičnem posredovanju podatkov, a glede na to, da je ta celoten del povezovanja ter montaže na mizo oziroma racing stol ostal identičen predhodniku, je bolj verjetno, da so le pustili na miru stvari, ki funkcionirajo takšne kot so. Dizajn je prav tako zelo podoben predhodnikom. Spremenilo se res ni skoraj nič že od izida G29 leta 2015. To pa seveda ne pomeni, da je volan grd, zastarel ali cenen, saj Logitech G923 s kombinacijo brušenega aluminija, mat plastike in imitacije usnja okoli volanskega obroča izgleda, kot se za ta cenovni razred spodobi. Naj bi pa pri Logitechu nadgradili nekaj pomembnih elementov notranjosti izdelka, s katerimi naj bi nadgradili izkušnjo vožnje. Prva njih je tehnologija TrueForce, na kateri proizvajalec tudi bazira celotno marketinško kampanjo. Verjetno to pomeni, da so povečali moč zobničastega pogona volana ali ga morebiti nadgradili z jermenastim ali celo direct drive motorji. Žal pa TrueForce ne pomeni nadgraden v notranjosti, marveč predstavlja le pameten algoritem, ki bistveno hitreje programsko zajema večjo količino podatkov iz dirkalnih iger ter jih predaja sistemu za feedback. S tem bolj natančno simulira tresljaje na cesti. Žal morajo pa podporo implementirati razvijalci znotraj samih iger, kar pomeni, da je trenutno stanje le na pol podpora iger, saj Gran Turismo Sport, Assetto Corsa Competizione in Grid popolnoma podpirajo TrueForce, med tem bi Dirt Rally 2.0 moral imeti implementirano le to že od lanskega leta, a je v tem času pisanja tega članka še ni. Medtem F1 21 sploh ne podpira tehnologije. Kaj pa TrueForce spremeni v praksi?
Ko vozimo po ravnem terenu in enakomerno, se zdi, da je neprestano prisotnega malo več trenja in tihega brnenja, a ko najdemo luknjo na cestišču ali še bolj pločnik, pa je čutiti neko vrsto topih pulzev ali udarcev izza volana. To pa je to. Morebiti bi lahko rekli, da omogoča tehnologija dirkaču več feedbacka, s katerim lahko hitreje odreagira. A smo po nekaj minutah pozabili, da je tam in je izkušnja precej neimpresivna. Je pa do velike nadgradnje prišlo pri pedalih. Te so v preteklosti imele na dno peno ter linearno vzmet, ki je skušala simulirati hidravlični pritisk. To, da je zagotovo najpopularnejši mod na Logitech dirkalnih volanih odstranitev te pene, priča o realističnosti. Pri G923 so znova zasnovali ta sistem z graditvijo progresivne vzmeti, ki postaja trša, bolj kot je stisnjena. Istočasno ne zahteva toliko pritiska, da dosežemo polno moč zaviranja kot na starih modelih, ter s tem predstavlja res odlično nadgradnjo. Pod črto je Logitech G923 evolucija na že obstoječe, izjemno uspešne in resnično kvalitetne volane, ki so jim dodali nekaj funkcij, popravili nekaj napak preteklikov in s tem predstavljajo v cenovnem rangu do 500 takov verjetno najboljši nakup. Hvala za ogled tega videa na gamegang.si. Ne pozabite nas spremljati na socialnih omrežjih, YouTubeu, Instagramu in še kje.